Predstavil vam bom vozilo Seat Leon, letnik izdelave 2019, 128 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb, v odličnem stanju. Zadaj levo, vzmeter blažilnik, oboje v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije. Na desni strani, vzmeter blažilnik, odlično ohranjena. Rezervoar za gorivo, brez poškodb, odlično ohranjen. Zaščita podvozja, na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2022 z 8 mm profila. Prag vozila na levi strani je brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020 z 7 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju z eno manjšo površinsko praskico. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2021 z 7 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2022 z 8 mm profila.